Prenosnik del studio 1537 že navzven kaže, da želi biti nekaj več. Elegantna oblika z izvirnimi detajli, predvsem pa dobri in na dotik prijetni materiali ustvarjajo vtis, da gre za razred ali dva dražji prenosnik. Del studio 1537 namreč v resnici sploh ni tako drag, kot bi človek pričakoval ob pogledu na njegovo ohišje in tehnične specifikacije. Njegova velikost določa 15,4-palčni zaslon širokega formata z ločljivostjo 1280x800. Slednja je pravzaprav edina lastnost, ki bi jo temu prenosniku lahko očitali. Glede na to, da želi biti multimedijski notesnik, bi si namreč želeli nekoliko večje ločljivosti. Se pa zato odkupi s HDMI izhodom, preko katerega ga lahko povežemo na LCD ali plazma televizor, in uživamo v gledanju filmov v polni visoki ločljivosti. Če ga ocenjujemo kot celoto, del studio 1537 pusti zelo dober vtis, tako z dizajnom in kakovostjo izdelave, kot tudi strojno zmogljivostjo, ki zadovolji tudi malce zahtevnejšega uporabnika.